Jaz vam bom danes na kratko predstavila aktivnosti, oziroma bom rekla nekaj aktivnosti, ki potekajo v okviru projekta Kreativno jedro. Kreativno jedro je projekt, ki teče zdaj približno leto in pol. Odobren je oziroma teče od leta 2013, začetka tega leta, in je 85% financiran strani evropskih sredstev oziroma z Evropske unije. Glavni namen tega projekta je pridobiti kritično maso znanja na področju biopolimerov, se pravi tako na osnovi lastnih raziskav, kot tudi sodelovanja z slovenskimi in pa tujimi raziskovalci na tem področju. To znanje prenesti potem tudi v pedagoški proces in v končni fazi tudi v industrijo. Sam projekt je zasnovan tako, da pravzaprav poteka na petih različnih RRP-jih, ki so tudi tukaj navedeni, se pravi pet različnih raziskovalno-razvojnih projektov, in pa na tem projektu delajo, se pravi, raziskovalci v obsegu štirih FTE-jev. Del, ki ga bom danes predstavila, se nanaša predvsem na uporabo oziroma pripravo različnih polimernih kompozitov, predvsem na osnovi polimlečne kisline. Polimlečna kislina je polimer, ki je razgradljiv v pogojih industrijskega kompostiranja, se pravi, če domače kompostiranje ni dovolj, ker so prenizke temperature. Glavni polimer, ki smo ga uporabili, je komercialno dostopni Ingeo 2003D od proizvajalca NatureWorks. In sam material ima lastnosti, kot so navedene tukaj na tej prosojnici. Te lastnosti, ki jih ima material, so, bom rekla, razmeroma dobre, ampak za določene aplikacije pa še vsekakor ne dovolj dobre, in zato smo lastnosti materiala želeli izboljšati z različnimi polnili in dodatki. Uporabili smo med drugim kokos oziroma kokosovo moko, ta kokos smo, se pravi, ustrezno zmleli, lesno moko, mikrokristalinično celulozo, odpadke iz papirne industrije, se pravi odpadno papirno pulpo, in pa kot kompatibilizator smo uporabili Lotader oziroma SEPS. Modul elastičnosti nam je med drugim uspelo izboljšati z dodatkom 10% modificiranih kokosovih vlaken. Ta kokosova vlakna smo dobili s podjetja Kosi, za kar se jim zahvaljujemo. Vlakna so bila modificirana, se pravi obdelana z natrijevim hidroksidom in ocetno kislino, zaradi tega je, da je potem prišlo do boljše kompatibilizacije z mlečno kislino. Na tak način se je e-modul povišal na 4 gigapaskale. Cena, ki je tukaj navedena, je pravzaprav ocenjena vrednost cene takšnega materiala. To smo v bistvu povzeli po predlogi podjetja, ki se ukvarja z ekstrudiranjem polimernih materialov, in potem smo na osnovi te njihove predloge oblikovali te cene, ki so tudi navedene pri vseh ostalih polimerjih, ki smo jih pripravili. E-modul in pa povišano temperaturo uporabe smo dosegli tudi z dodatkom 10% oziroma nemodificirane lesne moke in pa z 2% dodatkom kompatibilizatorja. Na tak način smo pripravili material, ki je imel TG nad 70 oziroma je imel TG 70 stopinj Celzija, in pa modul elastičnosti se je povišal na 3,75 gigapaskale. Povišan raztezek in pa povišano temperaturo uporabe smo dosegli z 10% dodatkom mikrokristalinične celuloze. Na tak način se je raztezek samega materiala povišal na 172% in pa tista najhitrejša temperatura razpada na 359 stopinj Celzija. Modul elastičnosti
In paraztezek smo uspeli povešati tudi z dodatkom 30% sepsa, se pravi stiren-etilen propilen stirena. Na tak način smo e-modul povešali na 4,1 gigapaskala in paraztezek na 7,4%. Žilavost se nam je povišala, se pravi tudi z dodatkom sepsa. Z 50% dodatkom sepsa je bila ta povišen raztezek na 29%. Najboljše rezultate, kar se tiče modula elastičnosti, pa smo pravzaprav dobili z najcenejšim materialom. Ne. Se pravi, z 10% dodatkom odpadka iz papirne industrije smo modul elastičnosti povešali na 6,7 gigapaskala. Vsi ti materiali, ki sem jih zdaj nekako predstavila, si jih boste lahko kasneje tudi ogledali v laboratoriju. Se pravi, vse te materiale smo ekstrudirali, granulirali in potem brizgali, tako da smo uspeli si narediti testne vzorčke, ki smo jih testirali. Seveda, kakor hitro razmišljamo o pripravi novega materiala, je potrebno razmišljati tudi o recikliranju, kako se bo ta material uporabil oziroma kaj bomo naredili z njim po namenski uporabi. V grobem bi lahko rekla, da je recikliranje možno mehansko in pa kemijsko. Zdaj, pri mehanskem prihaja do vpliva na molsko maso, ne, kar seveda potem določa tudi oziroma omejuje nadaljno uporabo tega materiala. Vsekakor pa je pri mehanski uporabi poraba energije nižja kot pa pri kemijski reciklaži. Kemijska reciklaža je pa zanimiva z tega stališča, da pravzaprav dobimo identičen izhodni material oziroma izhodne sestavine, v tem primeru mlečno kislino, kot jo dobimo z fermentacijo glukoze. Tako da trenutno poteka v laboratoriju razvoj postopka hidrolitskega recikliranja polimlečne kisline. Kot je bilo že prej nekaj omenjeno, biopolimerni materiali niso zmeraj tista najugodnejša rešitev. V določenih aplikacijah so vsekakor boljši konvencionalni polimerni materiali in to sliko o tem, kateri material je boljši, dobimo z tako imenovano LCA analizo. In tudi za vse produkte, materiale in pa tehnologije, ki bojo nekako razvite v okviru kreativnega jedra, bodo pripravljene oziroma narejene te analize. Dodatno smo v okviru kreativnega jedra razvili orodje, ki nam istočasno omogoča testiranje adhezije, sposobnosti tečanja, izmetavanja in pa temperiranja mikro- in makroizdelkov. Orodje izgleda približno takole, kot je navedeno tukaj na tej sliki. In z tem orodjem bomo pravzaprav testirali vse tiste materiale, ki še jih nismo, določene analize in popisi so že bili narejeni, tako da bo za vse materiale bodo potem tudi določeno procesno okno, ne, se pravi, pri katerih pogojih se ti materiali procesirajo. To bi bilo zelo na kratko v kreativnem jedru. Seveda raziskave v okviru kreativnega jedra so še nekoliko širše, še na področju viskoze in na področju mikrokapsuliranja potekajo raziskave, ampak sem nekako se v tej predstavitvi omejila bolj na polimlečno kislino. Na koncu bi rada omenila samo še konferenco, ki bo od 15. do 17. aprila prihodnje leto, na katero vas tudi vljudno vabim. Preden zaključim, bi se še zahvalila sodelavcem, ki delajo na kreativnem jedru. Je kar ena majhna skupina iz zelo različnih področij.